To je kaminska peč proizvajalca Rika, model Contina. To je nekoliko višja peč, in sicer z razlogom, da ima v zgornjem delu akumulacijo. In sicer noter so tako imenovani Rika Powerstone šamoti oziroma kamni, ki omogočajo zelo veliko akumulacijo. In sicer osnova tega je, da ko mi kaminsko peč zakurimo v tem delu, dobimo zelo hitro sevalno temperaturo skozi steklo in temperaturo skozi stene v prostor. Sama akumulacija deluje pa na podlagi tega, da ko temperatura dimnih plinov izhaja v dimnik, še to energijo od samega dima poberemo, jo skladiščimo noter v šamotih. To je Rika Powerstone kamen oziroma šamot, ki je narejen iz posebnega materiala in ima zelo veliko težo. Skozi te odprtine potujejo dimni plini, ohlajajo in segrevajo sam material, ki lahko še 24 ur po končanem kurjenju oddaja temperaturo v prostor. Tukaj se lahko približamo že proti 85–90% izkoristku same kaminske peči. Ta zgornji del je sicer pri stranki zaprt, tukaj imate samo to zadevo odprto, da si lažje predstavljate, kaj dobite noter. Druga značilnost tega kamina je to, da imamo precej velika vrata oziroma steklo za efekt ognja v prostor. Imamo noter dvojno steklo, pomeni steklo proti prostoru, vmes je zračna reža in notranje steklo. Imamo lito železna vrata, da se nam z leti ne bodo skrivila. Potem imamo v tem primeru spodaj elektroniko, tako imenovano Rikatronik, ki nam sama odpira primarni in sekundarni zrak. Tukaj noter na sredini je senzor za Rikatronik, ki sam gleda temperaturo v kurišču. Na ta način lahko za polovico zmanjšamo porabo polin. In sicer primarni zrak pride od spodaj pod rešetko, ki vzdržuje, ta osnovni plamen, in potem sekundarni zrak, ki kroži zadaj ob kurišču gor, se predgreje, spredi čez tole odprtino noter, dela zračno zaveso ob steklu, kar omogoča to, da se steklo ne zaseji. Spodaj imamo tudi predal za pepel, imamo tudi gorilno rešetko, ki jo po potrebi lahko dvignemo oziroma očistimo. Sama kaminska peč ima priklop dimnika zgoraj ali iz zgornje zadnje strani. Priklop dimnika se definira že ob naročilu, ker kasnejšega spreminjanja ni enostavno izvesti. Priključek za zajem zunanjega zraka iz zadnje strani ali od spodaj. Kaminska peč proizvajalca Rika, model Contina, višina 1,30 m, širina 51, globina 42, nazivna moč 6 kW oziroma odvisno od količine polin, nekje od 4 do 8 kW nazivne moči.